zame vrednost zlata neprecenljiva je vrednost, ker rad ga imam. Je kupcev dosti, a jaz ga ne dam. V njem ozračje, kako lepo dodiši, daj prisedi in se z nami odpi. Potujmo skupaj, zdaj ne delaj skrbi, on je z nami, on ne zataji. Avto leti kot avion, po zimi v snegu pa pravi kamion. Po vsaki cesti neizmerno drvi, ga ne zamenjam niti za koliko ti. Na zvon je majhen, znotraj kot avtobus. Za dve družini, ko greš na dopust. In v prtljažnik, grejnih sedem ljudi. V zadnji sili, na strehi tašča sedi. Že karen čas. Se les meten extraños.
Paddington.